Po študentsko. Lep novoletni pozdrav v oddaji Po študentsko, z vami Damjan Zagoršek. Tokrat se prvič slišimo v letu 2009. Upam, da bo za vas to leto uspešno in da se vam bo zgodilo ravno tisto, kar si najbolj želite. Moj današnji gost je Matijas Štefančič, je 18-letni dijak. Prihaja z krajev, kjer imajo čarovnice, butalce in povodnega moža. Matijas že od osnovne šole aktivno nastopa na odrih in pa tudi drugih prostorih in tudi pred filmskimi kamerami. Napisal in odigral je že eno komedijo z naslovom Ok, ta seminarska naloga. No, pa prisluhnimo današnjemu gostu in poglejmo, kaj zanimivega nam bo imel zapovedati. Pozdravljen, Matijas. Kako si preživel novo leto? Ja, živjo. Najprej sem poslušal, sem en lep dober dan. Ja, novo leto je bilo tako. Malo je bilo po moji bolezni tako težko ga preživeti od zunaj, ampak sem zdržal noter, pa malo televizijo smo gledali. Prijatelji, no, pol je bilo pa tale ognjemet in te zadeve, tako da je bilo kar pester večer, pa potem jutranje ure. Tvoja velika ljubezen je oder. Matijas, zaupaj nam. Kdaj in na kakšen način si prvič srečal oder? Prvič sem je srečal oder v osnovni šoli, ko smo z osnovnošolskim pevskim zborom pripravili musical o Cerkniškem jezeru, to je bilo zdaj že 8 sezon nazaj. Potem sem pa vsako leto imel nek nov projekt, novo predstavo gledališko od monokomedije, ki je bila zdaj zadnja letos, pa prej smo imeli še razne parodije od Snak rešne noči v verzih in tako dalje. Prav vsako leto neka nova zadeva. Koliko predstav imaš že za seboj? Za sabo imam letošnjo sezono že več kot 20 predstav, samo s to monokomedijo. Drugačih pa predstav, v katerih sem jaz igral, jaz jih ne pišem, ampak jih je že krepko čez 150 ponovitev, kjer sem igral jaz. Se pravi, da si že kar izkušen ljubiteljski igralec. Ja, na nek način pa res, ja. Glede na svoje leta, mislim. To pa vsekakor, mislim, da nas ni prav veliko, sploh v Sloveniji, ki bi bili toliko na odru, s tolkimi različnimi projekti pa tolkimi ponovitvami. Zelo zanimivo se mi zdi, da si napisal monokomedijo z naslovom Oh, ta seminarska naloga. V bistvu si jo napisal in kasneje še tudi odigral. Ja, tako. Pisati sem začel monokomedijo lansko leto v jesenskem času, ko so bile ravno tematike v šoli o teh seminarskih nalogah. Še prej mi je bil pa povod v pisanje monokomedije želja po igranju monokomedije, ampak ker ni bilo teksta zame primernega, sem se bolj odločil, da ga jaz sam napišem. In to je bila ravno ta tematika, na katero sem se bolj navezal, se prav šola, ki je taka poznana zadeva, tako da sem bolj iz tega izhajal in do aprila lanskega leta zdaj že lahko rečem, sem pisal, potem pa se oktobra 4. lansko leto, se pravi v letu 2008, pa sem imel premiero s to zadevo. Kaj je bil glavni vzrok za to, da si sploh se odločil, da napišeš monokomedijo? Glavni vzrok je bil predvsem ta želja, da naredim še jaz neki novega, se pravi, probil sem že vse te igralske vode, vse smeri igralstva, tako da sem potem prišel na idejo, zakaj pa ne bi še sam neki napisal. Če je že ta energija pa volja, da se predstavim, da pokažem ta košček svojega talenta v igralski smeri, pa naredim eno tako zadevo, ki je primerna za vso publiko, predvsem pa za mladino, kamor tudi zdaj spadam. Meni se to zdi zelo pogumna odločitev, ker menim, da si eden izmed redkih, ki so si kaj tajega sploh upali, da napišejo komedijo, na to pa še jo postavijo na oder. Ja, mislim, da nas res ni dost, kar sem zasledil v Sloveniji, samo še en tak, ki se je to lotil, pa še s tem, da je samo napisal predstavljanjo režiral, no jaz sem se pa podal tudi odigrati svojo predstavo, ki traja kar 3/4 ure, ker mislim, da ni tako majsen zalogaj, že če same druge predstave trajajo tako dobro,
dobro uro, uro 15 v povprečju, je to, da en na odru stoji 3/4 ure sam in drži to energijo odrsko s tem igranjem in dikcijo in na vse ta pravila, kar je treba paziti, je kar zahteven projekt se iti eno tako predstavo. Po moje je monokomedija najtežja od vseh komedij, ker v končni fazi sam si na odru, sam držiš tempo, mora biti energija, mora biti zanimiv za gledalce. Kako ti to uspe? Ja, tukaj od zadaj je predvsem veliko vaj, veliko seminarjev, vsak vikend čez leto so praktično seminarji, ki jih zelo veliko teh jih obiskujem, potem poletni seminarji in tako dalje, se pravi vsa možna izobraževanja, kjer znam vam potegniti karkoli koristnega, da lahko jaz uporabim v svojih projektih, predvsem pa v tej letošnji monokomediji in moram reči, da je naučiti se teh 3/4 ure ni tako lahko zadeva, mislim, lahko vsak prova, pa bo videl, da je včasih že tako, kakšen skeč, ki je 10 minut za odigrati, zelo, zelo resen zalogaj lahko, ne? Sploh, če ga imaš sam, zdaj, če je ekipa, gre ta zadeva dosti lažje. Skozi, ki si lahko ljudje med sabo pomagajo, tukaj moraš pa sam znati na pamet in tekst in se gibe. Če pozabiš tekst, se moraš sam znajdeti. Vse zelo ni pač na tebi. Cela pozornost 3/4 ure je samo na tebi in na nobenemu drugem, tako da je ta, mislim, da res tak zahteven del, kar se tiče teatrskih smeri igranja. O čem pa sploh govori ta tvoja komedija? Kakšno je sporočilo za gledalca? Sporočilo je tako bolj komično, da vendarle pove staršem in vsem odraslim, da seminarskih dijaki pač po večini ne pišem samih, da se jih skopirati in tako dalje. Cela zgodba sloni pa na tem, kako jaz kot en tak, ki se imam za bolj intelektualnega dijaka, poskušam na vsak način se rešiti tega pisanja, na koncu se vendarle spomnim, da zakaj pa si ne bi jaz te seminarske, ki je že napisal moj prijatelj, ki je sposobno, pa samo spremenim ime in priimek in oddam to seminarsko nalogo, ne. To je v bistvu ta poglavitna tematika. Sprav, kar naprej mi grejo neke ideje po glavi, kako bi, da ne bi in zaključek je vendarle uspešen, se pravi, seminarska je bila narejena. Se pravi, tipični problemi dijakov. Tako je čist tipični problem, mislim, da vsak od nas je srečo s tem. Je... Zato se tudi prepozna v predstavi, se poistoveti. Nastopal si že na Ptuju, mislim, da si bil v klubu ptujskih študentov, še prideš kaj k nam, v našo bližino, kdaj te lahko vidimo, kje? Zdaj trenutno v planu nimam nobenih nastopov, oziroma najbližji nastop, ki ga imel blizu vas, bo v Ločah pri Slovenskih Konicah, to bo zenkrat spomladi. Načeloma pa imam zdaj to bolj primorsko regijo, če pa bo kakšno povabilo še v vaše konce, pa z veseljem pridem ponovno nastopati s to predstavo. No, super. Zdaj pa mi povej, kaj bo tvoja prva glasbena želja? Moja prva glasbena želja, to mislim, da je pri meni že kar znano, sploh pri tistih, ki me poznajo, da bo to Džiboni. Pa ne vem, odloči se sam, kjer od Džibonija bi ti dal, ker meni so itak vse dobre pesmi, no, tako da. No, v redu, za to odločitev bo poskrbel naš tonski tehnik.